V studiu že pozdravljam Gabriela Kavčiča, dobrodošli na valovih tretjega programa Radia Slovenija. Dobar dan in hvala za vabilo. Pojdiva kar k bistvu. Kristusovo vstajenje vedno znova odmeva v srcih kristjanov. Zakaj vera temelji na vstajenju in kakšno je njeno sporočilo? Ja, torej naša vera temelji na vstajenju, ker se je vstajenje zgodilo, ne? Kot nam poročajo evangeliji in apostolska dela in pa potem vsa življenja kristjanov, predvsem učencev prvih stoletij, ki so dali celo življenje za to vero. Ne? To je kar fascinantna misel, da so bili tako prepričani v to vstajenje, da so bili pripravljeni kri preliti za to sporočilo in za to prvo resnico. Tako da ja, to ohranja svoje mesto. Je pa zanimivo, ob veliki noči vedno znova, takole ko pripravljam pridige, razmišljam, da je lažje, vedno je lažje pridigati ali pa razmišljati o Božiču, ki se šteje nekako za drugi najpomembnejši krščanski praznik. Zakaj? Ker je... Novo rojstvo vedno obrne človek lahko tudi na sebe ali pa lažje. Tudi to pa bolje vezano prav na človeškost. Ne? To je ena zadeva, še tretja zadeva je, da smo naredili z Božiča nekako bolj romantičen družinski praznik. Se tudi veliki noči ne manjka nič družinskosti. Je treba priznati nekaj manj romantično. Ne? In ko recimo sestavljam pridigo, se pri Božiču zmeri, ob Božiču zmeri znova pojavijo nove in nove ideje, pri Veliki noči je pa tako, da jo vzameš v zakup ali je pa ne. Smo večkrat že razmišljali duhovniki o tem, da pri Veliki noči prav velike izbire ni, ker je središčna resnica naše vere, jo vzameš ali je pa ne vzameš. Tako, no, se mi zdi zelo pomembno tudi razumeti, zakaj je Velika noč prav prvi in največji krščanski praznik zaradi vstajenja Gospoda Jezusa, ki obljublja vstajenje vsem nam. In pa tudi zaradi zgoščenosti dogodkov okrog Velike noči, vedno znova malo pozabljamo, da Velika noč, krščansko gledano, prav globoko gledano, resnično ni samo vigilija v soboto zvečer, pa nedeljsko jutro in nedelja zraven kot velika nedelja, velika noč, ampak je vse od četrtka zvečer, se pravi veliki četrtek, petek, sobota, ki se potem prelije v veliko noč. Vse to. In to je tudi en del tega manjše romantičnosti praznika, ne? Ni velike noči brez velikega petka, trpljenja, ječe in vsega ostalega, kar pride prej. Tako da vse to nekako je ta sklop tega največjega našega praznika. Torej gre za najpomembnejši krščanski praznik, vendar se gotovo ta oseben odnos s Kristusom kaže na različne načine, morda v četrtek ali petek povsem drugače kot v nedeljo, ali lahko služi kot vir upanja in tolažbe v času osebnih kriz in trpljenja in kako duhovniki pomagate vernikom razumeti in doživeti pomen vstajenja. Pripravljate se kar nekaj časa. Ja, tako, mislim, priprava je itak celotno cerkvino leto, se je treba zavedati, da pravzaprav celotno leto, kakor ga imamo liturgično bogoslužno postavljenega, rotira, nekako se vrti na tečaju, ki je velika noč. Tako da praktično vse, kar je v cerkvenem letu ali pripravlja ali pa nekako izveneva v vsem tem praznik velike noči. Zdaj, dve vprašanji ste postavili glede vera, upanja in tolažbe v času osebnih kriz nedvomno. Ne? Nedvomno, vedno znova se duhovniki ali pa vsak kristjan pravzaprav srečujemo, prav duhovniki osebno lahko rečem vedno znova s težkimi situacijami ljudi ali pa pravzaprav lahko tudi svojo osebno situacijo, v kateri potem je sporočilo tako velikega petka kot velike noči seveda čisto drugače aktualizirano, kot če ostajaš samo na ravni nekega, kaj povem, tradicionalne vere, pirhov, čunke in tako naprej. Ima povsem drugačen zven v življenju vernika, ta skrivnost trpljenja, ki marsikdaj in marsikomu tudi danes ni, ne uide, in pa potem tudi veselje velike noči, ki se ne izraža v nekem zunanjem strašnem veselju, kričanju, smehu in tako naprej, ampak je to notranje veselje. Zdaj, glede drugega vprašanja, kako pa duhovniki pomagamo vernikom, to je pa seveda poslušalke, poslušalci še boljše vedo od mene, zelo odvisno od tega, kako tu duhovniku kaj uspe. Ne? To je odvisno, zelo, zelo odvisno od tega, koliko se duhovniki
uspemo sami poglobiti in to zdaj ni kakšna skrita kritika duhovnikov, ampak seveda vsak dan in vse te priprave in tudi nekoliko manjše število terjajo svoj davek, tako da marsikdaj to je težava teh praznikov, da izvenijo v naglici in hitenju. Ne, to sem sam doživljal prej v enem območju Slovenije, kjer je pač nekoliko bolj izrazito pomankanje duhovnikov in ko je treba Kristusovo vstajenje dvakrat ali pa trikrat celo praznovati v enem sobotnem večeru, to pomeni, da lahko nekoliko odpade ta resnična pomoč vernikom strani duhovnika, ker je zadevo treba potem nekako uravnotežiti, ne, po eni strani opraviti bogoslužje, po drugi strani narediti, da bo lepo, po tretji strani omogočiti ljudem izkušnjo velike noči, po četrti strani komaj zmoreš, ne, in tako da me imamo tukaj dobre in slabe strani, ampak mislim, da v glavnem uspeva in da se ljudje radi odzovejo, no, na vso to možnosti, ki nam jih sveta cerkev bogoslužje služil daje. Če se morda še za trenutek ustaviva pri vas, kako ste se vi pripravljali na ostalega Kristusa, morda bolj osebno, verjetno ne gre le za post, temveč globlje, duhovno poglabljanje. Ja, tukaj bi kar nadaljeval tam, kjer sem končal. Nekaj težav je seveda, če si v stalnem hitenju. Ne? Jaz to osebno, če ste me že osebno vprašali, osebno zelo doživljam, zaradi tega tudi zelo osebno razumem ljudi, ki kar pravijo, ne, nekdo kar pade vnoter v veliko noč. Ne? Se pravi, včeraj je bila še pepelnica, se ti zazdi, danes pa že barvamo pirhe. Ne? Ta občutek je v današnjem času zelo prisoten, zelo moteč tudi. Tempo življenja, ki je zelo hiter. Ker ljudje potem doživljamo to, kako bova temu rekla, to razklanost med tem, kar čutiš pri sebi, ko Gospod nagovarja skozi velikonočne praznike in pripravo na nje nagovarja, pa neuspešne. Tega je kar dosti, posebej pri teh srednjih generacijah je to zelo prisotno, jaz to zelo razumem, tako da jaz osebno tudi letos recimo nisem imel kakšnih posebnih postnih zaobljub, enostavno zato, ker ko se ti enkrat toliko nabere v življenju, si lahko daš za prvi post to, da boš spoh opravil vse tisto, kar moraš opraviti in če ti to uspe, si že kar zadovoljen. Sem se bal, da in to tudi ljudi vedno znova pri zakramentu svete spovedi v spremljanju opozarjam, da včasih je prav, ne? Vsak trenutek življenja ima svojo dinamiko, včasih se je treba kaj dodati, ne? Včasih je pa dovolj, da poskušamo samo živeti tisto, kar nam življenje trenutno daje na pladnju in preživeti čim boljše. Je pa ravno v tem toku hitrega, postopnega življenja, v katerem nimamo časa ponotraniti preveč tudi duhovnih poglabljanj, je zagotovo zanimivo tudi to, da nekateri bi potrebovali še morda velikonočni torek ali pa velikonočno sredo, da bi se velikonočna nedelja, velikonočni ponedeljek bolje izrazil ali pa da bi dosegal človeka tudi ne zgolj na površju. Tako, sej to dejansko sem jaz ravno na cvetno nedeljo v svoji župniji nekoliko priporočal ljudem, da naj vsekakor izkoristijo sveto tridnevje, naj pridejo seveda k bogoslužju velikega četrtka, petka in potem slovesni vigiliji. Sem pa res priporočal, da si vzamemo čas, ne, da se prav odtrgamo čas prav v tem velikem tednu. Mi pridemo morda ponedeljek, torek, sreda, ko je še več tišine. Ne. Vse je že v petek veliko tišine, je bogoslužje tako narejeno, ampak v tem rednem ritmu, da se res udeležimo, jaz recimo tedensko sveto mašo tako ali pa tako doživljam kot trenutek počitka, v najboljšem smislu, ne, da se odložimo tja v cerkev ali pa celo, ne. Marsikdaj se pride človek spočit v cerkev za tiste pol ure, kakšno od staršev pride, ima enkrat v možnost recimo priti v pol ure tišine in tudi veliki teden utripa v tej tišini, v tej pripravi. Ne. Od cvetne nedelje, od hozana, tiste slovesne hozane, ki opoje pevski zbor med procesijo cvetne nedelje, pa do pasiona križaj ga potem v petek. Ne. Samo nekaj dni vmes in tukaj noter je veliko, potrebne veliko tišine. Tako, ja, tako. Živimo tudi v času, ko je vera na nekakšni preizkušnji. Kako pa približati teološke razsežnosti vstajenskega sporočila predvsem mladim, ki se danes v tem globalnem času soočajo z modernimi skepticističnimi pogledi na svet?
Ja, jaz imam toliko v moji službi na gimnaziji, pa tudi za učenci vedno znova priložnost vaditi ne, te evangelizacijske načine, kako zdaj približati mladim. Jaz izhajam iz nekaj izhodišč, ki jih vedno znova hkrati uklapljam, ko sem v stiku z mladino, in sicer prva je zmeraj spoštovanje svobode. Mislim, da je del zdravega odraščanja na vseh področjih, ne samo na verskem področju, tudi ta skepticizem, ki ste ga omenili. Ne? Nekaj te more, kot rečemo, zrukati, ne? Nekaj te more pretresti, da potem skozi to pretresanje postaviš svoje ideje, svoja prepričanja in to velja na vseh področjih, ne samo na verskem. Zato je tudi tako očitno, mimo grede, ko imamo recimo te slovesne podelitve svete zakramenta svete birme, potem pa jih pa kar 85% zmanjka takoj po birmi. Tam je to zelo očitno, se pravi, da ni opravljen ta prehod iz tistega veroučnega piflanja marsikdaj do osebnega prepričanja. Ne? In to osebno prepričanje pa ne pride drugače kot skozi kakšno skepso. Potem pa za mlade se vzeti čas, ne? Iskati njim najbližji jezik, ta je morda za današnjega kateheta, pastoralnega delavca, duhovnika, katehetino, kakorkoli že še najtežji korak, ne, najti skupni jezik z mladimi, ker moraš biti kar veliko v stiku z njimi, da se prav naučiš, ne, skoraj malo se ga učiš kot tuji jezik. Pa hkrati, včasih, da ne izgubiš teološke. Tako, ja, to je, pa da globina ne gre po vodi. Potem odgovarjati iskreno, ne, izhajati svoje lastne izkušnje, tudi priznati, da vse zadeve tudi meni samemu, recimo, niso zmeri čisto jasne, da se treba v veri tudi malo vreči v temo in neko negotovost. In jaz imam glede tega v bistvu zelo dobre izkušnje. Ravno ta teden, recimo ena izkušnja, sem zaključil z večjim delom obravnavane snovi za četrti letnik in ko sem vprašal dijake, kaj pa zdaj, ko imamo še štiri srečanja, kaj bi še oni želeli, že itak so oni izbirali teme, ampak sem rekel, kaj bi pa zdaj še želeli po vsem povedanem in je bila ena želja, ki je bila zelo očitno skupna, dajmo se pogovarjati o obstoju Boga, ne? No, in sem vzel kot izziv in bomo zdajle v zadnjem mesecu pred maturo očitno imeli to na nekako na prangerju, to temo. Zelo zanimivo. Kakšne pa so sicer nasploh inovativne prakse cerkve pri vključevanju mladih generacij? Nekaj ste nakazali, pa vendarle, kako spodbuditi aktivnejšo vlogo mladih v verski skupnosti? Verjetno vam pri tem služi tudi sodobna tehnologija, zdaj postavlja se vprašanje tudi umetne inteligence, ki zna odgovoriti na marsikatero vprašanje tudi na način, da se približa duhovnim razsežnostim človeka. Kako vidite situacijo? Ja, lejte, vsekakor tukaj je zdaj na večjih področjih še veliko neopravljenega dela in bo tudi ostalo neopravljeno, ker takoj, ko opraviš, se pa nove zadeve odpirajo. Zdaj nove tehnologije, ja, to marsikaj pripomore, moram pa reči, da je tako. Z novimi tehnologijami, naj si bo aplikacijami za sveto pismo, pa katehezami po internetu, pa podcasti, pa ne vem kaj vse. To so izjemno pomembne zadeve in tukaj imamo, mislim, da so se prav mi dva že enkrat o tem pogovarjala v tem studiju, imamo kar veliko luknjo, bi jaz to cenil osebno, tudi kot duhovnik v pastorali na gimnaziji, imamo luknjo, se pravi, da se ne proizvaja dovolj vsebin, ki bi jih lahko ljudje, tudi mladi ljudje, do katerih bi lahko dostopali v obliki podcast aplikacij in tako naprej. Tukaj mislim, da je pa res, da je pa tako, da če želimo, da recimo, da nam nove tehnologije pomagajo, je pomembno, da je prej vzpostavljeno tisto, kar sem že omenil in to je ta osebni pristop k veri. Nobena aplikacija ti ne pomaga, če ti Boga ne razumeš kot osebo in kot nekoga, ki ti je blizu. Zdaj, če ta korak ni narejen, potem imamo mi lahko YouTube kanale, podcaste, aplikacije, kar hočemo in to ne pomaga. To se zdaj vidi. Potem, glede vključevanja mladih generacij, še en zanimiv pojav imamo, vsaj jaz ga opažam, da mlade generacije zanimivo, neredki zelo prisegajo na relativno konzervativne, bi se jim danes reklo, v sociologiji pristope k molitvi, k duhovnemu življenju. V bistvu marsikdaj so čisto zadovoljni s tistim, kar smo mislili že zdavnej,
za kar so, da je pase, ja, da je že propadlo, da ne rabimo več. Uh-huh. Potem pa mladim predlagaš večernice in predlagaš kakšen krajši del, morda ne celega rožnega venca in predlagaš kakšno petje koralov, pravijo sobratje duhovniki in zagrabijo. Ne? Tako, to je zelo zanimivo na vse zadnje tale pobuda javne molitve rožnega venca, ki se zdaj že skoraj eno leto dogaja na kongresnem trgu, je tudi nekaj v tem smislu. In je zanimivo, udeležba je, mladi pridejo, zdaj nimamo pa seveda orodja, da bi jih plebiscitarno vprašali, kaj točno bi želeli imeti, ampak so zanimive, to je pač posledica našega časa, eni bi radi bolj moderne pristope, eni grejo pa v pristope izpred stotih let. Zdaj, kaj se bo izkazalo na koncu kot pravilno, ne vem, vem samo, da moramo danes ponujati zelo širok spekter dejavnosti. Torej, gojiti v resnici obe smeri, pa potem videti, tako, v kakšno smer. Ko jaz vidim nekaj mladih, ki pridejo zjutraj ob sedmih v moji župniji k Sveti maši, ne, potem je jasno, da očitno dvomim, da so prišli zaradi, ne vem, česarkoli razen zaradi tega, ker so želeli biti pri maši. Se pravi, imam nekaj mladih, ki prisegajo na vzorce, za katere smo mislili, da so samo za starejše, tiste, ki so v mirovanju že v penziji in potem imajo čas priti. Ne? Pa pridejo pred šolo. Ne? Mislim, kaj se bi človek o tem mislil. Tudi tem je treba omogočiti izraz vere. Seveda. Zdaj, če se vrneva nekoliko še k ustajenski vlogi. Kakšna je ustajenska vloga pri oblikovanju etičnih načel in moralnih vrednot v sodobni družbi? Kako ta koncept vpliva na odnos do pravičnosti, odpuščanja in ljubezni do bližnjega, se prav preko odnosa do drugega spoznavamo Boga? Ja, jaz mislim, da je tukaj ena mal skrita, ampak zelo prisotna povezava, ki je pa danes zelo, zelo spregledana. Namreč ustajenje nas pelje v misel o večnem življenju. Zdaj, misel o večnem življenju pa to življenje ne postavi v podrejen položaj večnemu življenju. To je bila napaka cerkve skozi stoletja, da se je malo tako gledalo, v smislu tipičen pokazatelj je bil, ko se je ljudem reklo, ja, boste malo potrpeli tle, ne, pa bo v naslednjem življenju lepše. Zdaj, tega si ne smemo več privoščiti. Bistvo pa ostaja, da ima tukajšnje življenje tudi nekaj pripravljalnega značaja za večnost. Ne? Ko na tak način gledamo skozi nauko o vstajenju ali pa resnico o Kristusovem vstajenju, potem ima to, kot ste rekli, etične posledice za naša, za življenje posameznika. In zdaj tukaj se potem tudi vidi, zakaj se mnogim ljudem danes zdi pravzaprav vse to zvero povezane zadeve zelo nekako odvečne, ker seveda, če je tukajšnje življenje čisto v redu, ne, pravzaprav, če ga živiš s polno žlico, ne, in ob tem niti ne misliš na posledice, sej neč ni narobe s tem, da dobro živimo, Bogu hvala, da živimo v takem delu sveta tudi, ampak je pa res, da realno se vsi nekje v notranjosti zavedamo, da tak stil življenja, kot ga trenutno imamo, na dolgi rok nekako ni vzdržen. Ne? Tako je osnovna logika. In zdaj, če se vrneva na prejšnji razmislek, če je to življenje vendarle en del priprave in če hkrati v tem življenju, čeprav se zakreditiramo za prihodnost, tako dobro živimo, potem vse to odpade. Ne? Če je to življenje tako fajn, potem nam niti ni treba razmišljati o prihodnem življenju. Zato se pa potem vrača ta vstajenska ideja. Kristus je vstal, vstali bomo tudi mi. To ima potem neke posledice za tukajšnje življenje. In sem prepričan, da ta ideja napolnjuje in spreminja življenje kristjana. Za konec bi vas prosil, da še nakratko vrednotite današnji dan. Kakšne so vaše sklepne misli ob tej vstajenski nedelji? Ja, jaz sem zmeraj se veselim tistega trenutka, ko z monštranco v rokah v župnijski cerkvi pojem veselo alelujo in potem vse te vstajenske pesmi, ki pridejo zraven, tako da vse tiste, ki poslušajo zdajle tole najno oddajo, spodbujam, da gredo, če se slučajno niso bili pri vigiliji, da gredo vsaj na YouTube, pa si odprejo kakšno vstajensko pesem, ki izraža vse to globoko vero slovenskega ljudstva skozi stoletja, pa res ta misel, no, smrt nima zadnje besede, ne glede na marsikdaj komplicirana in težaška
dogodke, težaške dogodke naših življenj. Smrt nima zadnje besede, trpljenje nima zadnje besede, veliki petek nima zadnje besede, Kristusovo vstajanje ima zadnjo besedo, da bi res to napolnjevalo življenja vsakega človeka, tudi tistega, ki je morda od cerkve bolj oddaljen. Da se opremo končnosti. Tako ja, da se od tega življenja vendarle tu in tam pomislimo tudi na večnost, ki nam je dosegljiva skozi veselo alelujo. Dr. Kavčič, hvala, ker ste bili naš gost in hvala za vaše dragocene misli. Hvala lepa za vabilo. Vam, drage poslušalke in cenjeni poslušalci, pa želim lep preostanek praznične nedelje. Sedmi dan.